Pozdrav vsem gostom, dober večer vsem skupaj. Z menoj v studiju so za prve komentarje in analize, namreč nocoj malo posebna ekipa gostov. Lahko bi rekli, da njihovo mnenje sicer v javnosti kar nekaj šteje, pa se tudi mi nocoj obetamo od vas seveda zanimive poglede in komentarje ter analize. Pa naj še goste takoj predstavim. Z nami so dr. Alen Maksuti, strokovnjak za politično komuniciranje, Sonja Šmuc, direktorica gospodarske zbornice Slovenije, Tanja Kolobarčič in dr. Ivan Štuhec, moralni teolog. Dobrodošli, hvala, da ste si vzeli čas. Deliš prišti Tigr 172 tisoč, Burt Pahar 47, Vane Šarič 24, Romana Tomc 13, Ljudmila Novak 7, Andrej Šiško 2%, Boris Popovič 2%, Maja Makovec 2%, Suzana 1%, Likovič 0%, udeležba 40%, veljavnih glasov 48 tisoč 500, prišteti glasov delež 72, Evo, se zmenim. Ura, Državna volilna komisija 2020.